tukaj Laszlo Stas. Izjemna priložnost za odlično uvrstitev mađarskega voznika. Proti cilju Herman Valdi senior. Stankovića v cilju. Kaj bo tokrat pokazal voznik Ozelle FA30? Tekmovanje zaključi, mi čakamo, da do cilja pripeljajo Laszlo Stas, Otakar Kramski, Hubert Galli in Renzo Napione, ki je na startu. V vodstvu pa Miloš v preteklosti. Laszlo Stas drvi proti cilju, kakšen bo njegov izid, ima možnost za odličen plasma, letos to ponovno na vrh, tu na tej dirki.